Čakal sem do 5 popovdne, ampak je še kar 35 stopinj zunaj, tako da sem se odločil, da grem eno bolj lahkotno po kolesarski steze ob Soči, mogoče bo kakšna stopinja manj. Ja, vstopna kolesarska steza je precej divji, 18% spust, ampak samo kakšnih 100 metrov. Po 5 kilometrih imam že prvi vodni vir, pipa je očitno pokvarjena, se ne da zapreti, tako da voda teče non stop, ampak zgleda, da je dovolj. Kolesarska je senčna in je vroča, ampak je super temperatura. Sem kolo opremljeno z lučkami. Tukaj na 7 kilometru pridemo do stopničk, kjer grem jaz enostavno peš, ker se ne upam pelje dolje prestrmo zame. Tle je še ena manjša ovira, struga, če bi kdaj kakšna voda prišla. Evo, po 8 kilometrih pridemo do nivoja Soče in tukaj je res čudovito. Se čuti temperatura od vode. Zdaj smo pod nivojem železniške proge. Tako, po 10 kilometrih se kolesarska cesta počasi zaključi. Zdaj imam par 100 metrov spona. Do glavne ceste, ki gre v brda in se spustim v plave. Varna v Anhovem. To se zdaj vleče ene 2 km. Skos ob tovarni. Prometa ni, sence pa še zmeri kar precej.
Ok, če na kratko strnem, super turca za 2 ure, tudi v najbolj vročih dneh. Dobrih 50 km in večinoma senca.